Epiloga še ni, je pa afera Smodej prišla do novih bizarnih razsežnosti. Potem, ko smo poskušali spregovoriti z eno od domnevnih žrtev, je skupina proti nasilju Dušana Smodeja napovedala umik s platforme Instagram. Zakaj bo spričevanje o domnevnem nasilju znanega kulturnika prenehala, smo odkrivali z ekipo, ki je izvedela tudi nekatere podrobnosti zabav in dogodkov tako imenovanega GHB društva, torej društva, kjer je droga za posilstvo odkrito prisotna že dolga leta. Potem, ko je afera Smodej z anonimnimi pričevanji domnevno zlorabljenih žrtev strani slovenskega kulturnika v preteklih dneh pretresla slovensko javnost, je vsaj na družbenem omrežju Instagram danes dobila nekakšen epilog. S profila so namreč sporočili, da ne bodo več aktivni, saj da je skupina z medijsko in politično vpletenostjo presegla njihove namene. Domnevna lastnica Instagram profila je izjavo za našo medijsko hišo včeraj sicer obljubila, a jo je kmalu tudi preklicala potem, ko je povedala, da se bo sestala s policijo. S policije danes pa... V vsakem primeru, vedno policija, ko kakorkoli zazna v primerih uradno pregonljivega kaznivega dejanja, preiskavo zastavi zelo na široko. Kar pomeni, da so stekle prve aktivnosti v smislu tega, da se ne samo preverja kraj dejanja, vse, ki bi kakorkoli lahko na kakršenkoli način vedel, zaznali, bili prisotni. O zabavah tako imenovanega GHB društva je z nami spregovoril tudi eden od deležencev in dejanja potrdil, o spolnem nasilju pa dodal. Vsi so vedeli, kaj se dogaja. 25 oseb je to 5-6 let gledalo, pa nihče do zdaj ni nič rekel. O Smodeju pa? Mejo je svoje nesigurnosti, zato se je skrival za BDSM scenami. Vem samo to, da je morda s katero od babe morda mal grdo ravnal prav zato, pa niso bile navajene. Da pa on še zdaleč ni edini, ki bi se mu grozljiva početja lahko očitalo. Vsem, ki so bili zraven, pa zdaj mal paše in so zadovoljni, da je Smodej žrtveno jagnje MeToo movementa. V resnici jih je zadi več, tudi politikov in nevladnih organizacij. O vpletenosti v skrivnostno afero Smodej bo jasno po morebitni preiskavi, uradne prijave nasilja namreč s policije še vedno niso potrdili.